Ne zgodi se kar vsak dan, da imam tukaj za sabo kar dva izdelka iz Ford Performance oddelka. Danes imam tukaj za mano najbolj aktualno verzijo Focusa ST in pa še vedno aktualno verzijo Focusa RS. In meni se zdi, da je tako šanso ful pametno izkoristiti, tako da danes bomo malo primerjali tele dva med sabo in pogledali, v čem se sploh razlikujeta. Ampak najprej pa pogledamo, kaj imata tudi skupenega. Prva stvar se skriva pod pokrovom in to je 2,3-litrski EcoBoost motor. Tukaj se skriva 280 konjev, tukaj pa 350 oziroma v temu celo malo več. To pa pomeni, da imata oba zelo dober potencial tudi za zvočno kuliso in ton zvoka je v bistvu enak. Tale tukaj, ki ni več serijski, je tudi malo glasnejši, ampak pokata pa oba res dober. Zdaj pa je čas, da pogledamo še, v čem se razlikujeta. Prva stvar, ki jo sigurno vsi vemo, je to, da je Focus RS gnan na vsa štiri kolesa, tale pa samo na spreden par. In tukaj se prevozni dinamiki kar razlikujeta. Tale je malo bolj vesel na sprednjem delu, tega pa veliko lažje vozite tudi v mokrem, pa po zim, pa se zraven še ful zabavate. Za tega pa rabite malo bolj idealne pogoje, da ga res izkoriste do maksimuma, ampak takrat pa res zasije tale Focus ST. Zdaj pa pogledamo kar spreden del. Meni se zdi Focus RS konkretno bolj agresiven, sploh tale spoden del odbijača je veliko nižji in tudi optično avto zgleda precej nižji, kakor pa ST, ki tukaj spredi manjka v bistvu en splitter. Pa tudi tale maska tukaj je precej bolj agresivna in večja, tako da lahko posesa tudi več zraka, ki ga ta avto definitivno rabi. Na zadnjem delu je največja razlika definitivno tale RS-ov spoiler, ki je takole dvignen, čeprav tudi tisto DST-ja tam ni slab, ampak tale je pa res tak, konkreten, velik. Pa še en hud detalj, ki ga ima tale RS, je pa tale zadnja meglenka tukaj v difuzorju. To je pa res nekaj posebenega, ki ne najdemo pri ogromno avtomobilih in mogoče bi bilo fajn, če bi to nadaljevali tudi pri ST-ju, ampak nič za to. Tale difuzor so malo bolj popestrili s temle barnim uložkom tukaj spodi, ki ga tudi naredi izredno agresivenega. Tale ST ima gor še vedno serijska platišča in jaz moram priznati, da nisem največji fan teh, ampak to se da hiter rešiti tudi s kakšnimi aftermarket platišči, ki bi super zgledali tudi na ST-ju. Naslednja stvar, ki je definitivno vredna primerjava, je pa notranjost teh dveh avtomobilov. Začel bom kar v Focusu RS in prva stvar, ki mene najbolj pritegne tukaj noter, so tele trije merilniki na armaturni plošči. Uporabni ali pa ne, ampak zgleda res ful dober. Naslednja stvar, tele športni sedeži, sicer v RS-u je možno dobiti tudi školjkaste sedeže, tiste malo bolj dirkalne, te so ta udobna verzija, ampak jaz v bistvu bi izbral katerekoli. Oboji so dovolj udobni, tele te lihtko dobro držijo, pa še na prednost teh je to, da so lahko tudi ogrevani. Tudi usnjen volan spodaj je prirezan, športnega izgleda, z modrimi šivi, te modri šivi se v bistvu nadaljujejo po celotni notranjosti, pa tudi v celotni kabini je pač poskrbljeno za udobje, čeprav je to ta najbolj hardcore Focus, ki je trenutno na voljo. Od ogrevanih sedežev, volana, praktično čisto vse udobje, ki si ga lahko zamislite v tem avtu. Zdaj pa je čas, da se usedem še v ST-ja in pogledam, kaj je novega tukaj. Prva stvar, volan je zdaj še malo debelejši, tako da je še malo bolj tak športen, da ga res zagrabiš, spodaj je še vedno prirezan, ta ST značka je ostala, potem sedeži še vedno ostajajo zelo športni, obenem pa tudi udobni. Tele so na sredini obdani z Alcantaro, okrog pa z usnjem, tako da te še malo bolj zagrabijo, kot kar tisti usnjeni v RS-u. Prva stvar, ki jo pogrešam v novem ST-ju, so pa sigurno tele merilniki, ki smo jih prej videli pri RS-u, ker so bili tudi pri prejšnjem ST-ju, tukaj jih pa zdaj na žalost ni. Verjetno tudi zaradi tega sync sistema, ki je zdaj postavljen tako pokončno in bi zastiral pogled na njih. Te merilnike zdaj lahko vidimo tukaj na sredinskem zaslonu med števci, v digitalni obliki seveda. Pogrešam pa tudi tele digitalne števce tukaj, lahko bi bil v bistvu že cel kokpit digitalen, ampak mogoče bo to pri naslednjem Focusu. Drugač pa nasploh notranjost se je precej posodobila, na voljo je zdaj tudi head-up display, pa seveda ostajajo vse te fajn zadeve, kot so ogrevani sedeži, volan, vetrobransko steklo, pa en kup enih pomagal je prišlo zdaj od lane assista, radarskega tempomata, senzorjev spredaj in zadaj, pač nasploh je ta Focus zdaj bolj sodoben in vse to so dal noter tudi v ST-ja. Zdaj pa mislim, da je čas samo še, da oba užgemo, da slišimo, kako zvenita, pa mogoče na konc, da vidimo, kako se odlepta s črte.
rezultat verjetno ni nič presenetljiv, tale Focus RS ga je z mesta res odnesel kam mačka. Še par disclaimerjev, oba sva štartala v sport modu, zakaj? Zato, ker Focus ST bi v race modu še bolj vrtel gume v prazno, tako je pa saj elektronka malo pomagala, da je dobil tist začetan oprijem. Ampak asfalt je bil tudi malo moker, pa spolzak precej, tako da je rezultat še toliko slabši za ST-ja. Ampak dejstvo je, da Focus s štirikolesnim pogonom z mesta res odleti noro hiter. Pa še to, tale ni čist standarden, tako da ima malo več konjev in itak, prepričljiva zmaga. To je to, se vidimo na naslednjem vlogu, pa ne pozabite subscribe-ati.